Prostazan kapsule so naravno zdravilo z jasnim učinkom in so tudi uradno registrirane kot zdravilo pri Javni agenciji za zdravila in medicinske pripomočke v Sloveniji. Učinki so jasno merljivi in dokazani. V prvi vrsti prostazan pomaga pri manj pogostemu uriniranju, manj je tudi teh nočnih uriniranj, ki nas zelo moti, predvsem moški tukaj imamo moten spanec, tako da teh težav je manj, predvsem težav z uriniranjem je manj. Prostazan pomaga pri lažjemu izločanju urina, kar pomeni, da imamo tudi potem občutek, da smo mehur bolje, hitreje izpraznili, kajti vemo, da tisto občutek nepopolno izpraznenega mehurja je tisto, kar nas moške pogosto ponovno pripelje do WC-ja, ponovno upravljanje male potrebe, tu prostazan znatno poseže in olajša. In kar je pomembno, prostazan ima tudi protivnetni učinek, ta protivnetni učinek pa je zelo pomemben še posebej pri vnetih prostate, prostatitisih oziroma pri vnetih, ki spremljajo pogostokrat nenevarno povečanje prostate. Skratka, gre za dve entiteti, ki povzročata težave z uriniranjem, pa jih včasih težko ločimo eno od druge, predvsem pa je pomembno, naj to še enkrat posebej poudarim, kadarkoli imamo težave z uriniranjem prvič in doslej nismo bili pri pregledu pri zdravniku, pojdimo najprej do zdravnika, da ugotovi, kaj je vzrok za take težave. Težave so lahko bodisi nenavarno povečanje prostate, kar je najpogostejši vzrok običajno, lahko je prekomerno aktiven sečni mehur, tudi zelo pogost vzrok, lahko je vnetje prostate, prostatitis, ali pa recimo tisto, če se najbolj bojimo in želimo preprečiti napredovanje, pa je rakava sprememba na prostati. Predvsem zaradi slednje je pomembno, da smo pri zdravniku takoj, ko prvič čutimo te težave. Ko nas enkrat že zdravnik spremlja pri teh težavah s prostato, potem smo v rednih pregledih, ni problem. Ko pa smo prvič, ne odlašajmo in pojdemo do zdravnika, da ugotovi, kaj je pravi vzrok, da lahko v tem primeru pravočasno zdravimo tako spremembo. Farmedika, vaš partner pri zdravju.